Lepo pozdravljeni. Otroci, ali veste, kaj je potres? Potres je naraven pojav, pri katerem se tla nenadoma zatresejo. Ti tresljaji so lahko tako šibki, da jih niti ne občutimo. Včasih pa so tako močni, da se tudi kaj podre. Potresov ne moremo napovedati, niti jih ne moremo preprečiti. Lahko pa se nanje že vnaprej pripravimo. V tokratni zgodbi nas Jezek Snezek poduči, kako pravilno ravnati pred, med in po potresu. Zgodbo Jezek Snezek in potres je napisala gospa Tanja Novak. Za prikupne ilustracije Ježka Snežka je poskrbel ilustrator gospod Peter Škerl, za izdelavo plišastega knjižnega junaka pa je poskrbelo lutkovno gledališče Fru Fru. Sedaj pa predlagam, da prisluhnemo poučni zgodbi z naslovom Jezek Snezek in potres. Ko sem bil še čisto majhen, je prišel k meni pravi živi ježek. Ostal je in zdaj je že nekaj časa moj. Drugi otroci imajo kuške, mucke in papagaje, jaz imam ježka. Je edini jež na svetu z modrimi očmi in snežno-belimi bodicami. Zato ga kličem Snežek. Kot vsi otroci, se tudi jaz rad pogovarjam. In ker imata mama in oče bolj malo časa, se največkrat pogovarjam z Ježkom. Ja, z Ježkom Snežkom. Odraslim se zdi čudno, da se pogovarjam z Ježem. Pravijo, da se z Ježi ni mogoče pogovarjati, ker ne govorijo istega jezika kot mi. No, se pač naučiš njihovega jezika, ali pa se oni naučijo tvojega. To res ni težko. Jezek Snezek je mene naučil govoriti po ježevsko, jaz pa njega po slovensko. Kako pameten je, čeprav je majhen. Saj vem, v knjigah piše, da so ježi gozdne živali, ki po noči kobacajo na okoli in se iščejo hrano, zimo pa prespijo. Moj ježek zna več kot samo to. Zna plesati in risati. Z mano se igra človek ne jezi se. Skupaj kradeva piškote iz hrambe. In skupaj sanjava. Moj ježek pa me je naučil še nekaj zelo pomembnega. Povedal vam bom, ker to lahko tudi vam nekoč pride zelo, zelo prav. Z očetom sva tisti dan prišla domov prva in tako je začel kuhati kosilo. Ali tudi vi težko čakate na kosilo? Jaz postanem ravno pred kosilom najbolj lačen. Včasih se ne morem upreti sladkarijam. Ho, kako to razburi mamo in očeta, si lahko mislite? Začelo mi je kruliti v želočku. Zdelo se mi je, da oče čisto prepočasi kuha. Ne zdržim več, sem šepnil Ježku Snežku. Splaziva se v shrambo po piškote. Ježek Snežek je bil takoj za to. Dogovorile smo se, da bo on zamotil očeta, jaz pa bom ta čas izmaknil piškote. Toda očeta ni bilo treba zamotiti. Nekdo je pozvonil pri vratih. Oče je šel gledat, kdo je, jaz pa sem smuknil v shrambo. Hitro sem si nabasal žepe s piškoti. Takrat pa so se stresla tla. Police v shrambi so se zamajale. Padel sem, name pa moka, sladkor, makaroni in cela gora piškotov. Slišal sem očeta, kako kriči: "Potres! Potres!" Vendar nisem mogel do njega.
Postalo me je strah, kot mi ni bilo še nikoli prej. Niti po noči, pa sem se bal vseh vrst pošasti. Zagotovo bi me strah pojedel, če ne bi zagledal svojega ježka Snežka, kako teče k meni. Ježi imajo 4 tačke, zato lahko hodijo tudi, ko se tla močno tresajo. Prišel me je rešit. In ker je bil tako zelo pameten, je tudi zdaj dobro vedel, kaj storiti. Potegnil me je pod kuhinsko mizo in me stisnil k sebi. Prijela sva se za eno od nog mize, da naj ni tako premetavalo sem in tja. Takrat je zid pri oknu počil in nekaj ometa je padlo po tleh. Ustrašil sem se. Ježek Snežek me je miril, da sva pod mizo na varnem, ker je trdna. Zdelo se mi je, da se svet nikoli ne bo nehal tresti. Pa se je. Nekaj časa sva še ostala pod mizo. Večkrat se je še malo zatreslo, potem pa je bilo čisto zares konec. Stisnil sem se k Ježku Snežku in zajokal. Nikoli več ne bom kradel piškotov. Nikoli, nikoli več. Takrat sem mislil, da je bil potres kazen za moje dejanje. Ježek Snežek mi je razložil, da to ne gre tako. Vsak otrok kdaj pa kdaj kaj ušpiči, pa se zato še ne podre svet. Potresi se zgodijo zaradi premikov globoko v zemlji, ki so daleč stran od nas in na nje ne moremo vplivati. Šla sva v predsobo. Oče je stal med podboji vrat čisto pri miru in ničesar ni rekel. Kaže, pa so tudi očetje kdaj česa ustrašijo, čeprav so večinoma zelo pogumni. Zagotovo pa je zelo pogumen moj ježek. On je vzel v roke telefonsko slušalko in na številko 112 poklical reševalce. Takoj zatem je začel zvoniti očetov telefon. Bila je mama. Kmalo je pritekla domov in takoj sem izlezel v naročje. Šele takrat sem začutil, da se je vse dobro končalo. Od takrat se z Ježkom Snežkom velikokrat igrava potres. Tisti, ki je na vrsti, lahko kadarkoli nenadoma zavpije potres. Drugi pa mora narediti vse, da se zavaruje. Hitro sem se naučil, da med potresom ne smem bežati iz hiše. Skriti se moram pod nekaj trdnega, mizo, klop ali posteljo in tam počakati do konca potresa. Kadar sem blizu vrat, stopim med podboje, kot je takrat naredil oče. Kaj pa, če bi se potres zgodil ravno, ko bi se s tabo sprehajal po ulici? Sem nekega dne vprašal Ježka Snežka. No, ti bom pokazal, je zamrmral. Ko smo šli z očetom in mamo na sprehod, je nenadoma zavpil. Potres! Bil sem zbegan. On pa me je potegnil za rokav in zdirjala so stran od hiš in dreves. Ta bi se v pravem potresu lahko podrla na naju. Ustavila so se šele sredi travnika v parku. Oče in mama sta bila huda. Ježek in jaz pa sva ležala na travi in se smejala. Bila sva na varnem. Nad nama so bili le puhasti oblaki, ki pa iz lepa noben potres ne sklati z neba. Bravo, Ježek Snežek, za umirjenost, poleg tega pa si res bister in pogumen. S tvojim znanjem so se otroci lahko naučili, kako ustrezno ravnati pred in med potresom ter kako ravnati po potresu. Najpomembneje pa je, da ostanemo kar se da mirni, brez panike, ter da poslušamo in upoštevamo navodila odrasle osebe.
Otroci, predlagam, da si vzamete čas in skupaj starši, učitelji ali vzgojitelji rešite kviz in preverite svoje znanje o ravnanju v primeru potresa. Verjamem, da ne boste imeli težav pri izbiri pravilnih odgovorov. Skupaj z Ježkom Snežkom vam želiva veliko znanja. Bravo, Ježek Snežek. Prvo vprašanje. Kdaj lahko pride do potresa? A. Do potresa lahko pride kadarkoli. B. Do potresa pride takrat, kadar nagajam. Pravilen je odgovor A. Do potresa lahko pride kadarkoli. Drugo vprašanje. Med potresom si v hiši. Kaj storiš? A. Ostanem v hiši do konca potresa in si najdem zavetje pod ničim trdnim. B. Hitro se z dvigalom odpeljem do pritličja ali pa stečem po stopnicah ven. Pravilen je odgovor A. Ostanem v hiši do konca potresa in si najdem zavetje pod ničim trdnim. Tretje vprašanje. Kam se skriješ, če si med potresom v hiši? A. Skrijem se v omaro. B. Skrijem se pod mizo, klop, posteljo ali pa stečem med podboje vrat ali k notranji steni. Pravilen je odgovor B. Skrijem se pod mizo, klop, posteljo ali pa stečem med podboje vrat ali k notranji steni. Četrto vprašanje. Kaj stojiš, če si med potresom zunaj? A. Stečem v prvo hišo in se tam skrijem. B. Stečem stran od hiš, dreves, električnih in drugih napeljav. Pravilen je odgovor B. Stečem stran od hiš, dreves, električnih in drugih napeljav. In še zadnje vprašanje. Na katero številko po potresu pokličeš pomoč? A. Na številko 112. B. Na številko 211. Bravo! Pravilen je odgovor A. Po potresu pokličeš pomoč na številko 112.